Na UPI Ljudski univerzi Žalec s decembrom 2013 končujejo šestletni projekt CVŽU Savinjska oziroma Centra vseživljenjskega učenja Savinjska, s pomočjo katerega so skupaj s sedmimi konzorcijskimi partnerji prebivalcem na območju Savinjske regije omogočili udeležbo v številnih brezplačnih dejavnostih, ki spodbujajo dvig izobrazbene ravni, osebno rast in razvoj na poti vseživljenjskega učenja. Šestletno dejavnost CVŽU-ja so predstavili na tiskovni konferenci v sredo 6. novembra v prostorih poslovnega centra Mega v Novem Celju. Kot je povedala direktorica UPI-ja in vodja projekta Franja Centrih, so v teh letih CVŽU Savinjska sestavljale raznolike dejavnosti, med katerimi je bila temeljna svetovalna dejavnost za različne ciljne skupine. V šestih letih so svetovalci na sedežu v Žalcu in na šestih dislokacijah in 18 točkah opravili več kot 20 tisoč ur svetovalnega dela, učilo pa se več kot 3 tisoč udeležencev. Sledila je še zaključna konferenca projekta. Med gosti so bili predstavniki vseh partnerskih organizacij, župan Janko Kos, direktor Andragoškega centra Slovenije, magister Andrej Sotošek in direktor razvojne agencije Savinjske regije Janez Jazbec. Vsi partneri so predstavili svoje delo v sklopu CVŽU-ja in se strinjali, da bi bilo potrebno projekt nadaljevati, saj to potrjujejo tudi informacije strani uporabnikov. Čestitke za uspešno izveden projekt vseh 14 slovenskih CVŽU-jev je v obliki pisma izrazilo tudi Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, ki je skupaj z Evropskim socialnim skladom za delovanje vseslovenskega projekta namenil dobrih 9 milijonov evrov. Ob zaključku konference je dr. Miro Cerar pripravil predavanje s pomenljivim naslovom Pamet v krizi.